strižete tu ženske? Strižem moški in ženska. No. Ja. Danes? Ja. Sem jaz čitala. A razumeš, kaj pomeni čitati? Ne. Today? I watch internet. Internet. And I saw, see. In internet that you cut. Ja. Kaj dogaja? Kom Ljubljana. Brivnica. Ahmadova. Ja. Ahmadova. Ja. Ahmadova, Ahmad. Brivnica, frizer. Ja. Barber shop. Ja. Zdaj vidiš, da si popularen. Dobro. Si poznan po Ljubljani. Ja. Od 14. ure, od 2 do 4 popovdne. Ja, ja, v ponedeljek, vsak ponedeljek. Ja. In kdo organizira second home? In tovarna Rok. And I decided to invite grandson to in first in his life to see this part of Rok, no? Yeah. And ja, bo čaka. In koliko ljudi si že ostrigel? V Sloveniji, frizer. Veliko. Hvala Bogu. No. Vse v Jazini dom je strižen. A ti si prav iz Sirije, iz Damaska? Ja. Težko se živi, ne? V Damasku. Ja, zelo težko v Damasku. In ne pred 2 mesec začetek vojne v Damasku. Ja. In kje imaš ženo? V Damasku, da. A še? Aha. Moja žena in 4 hčerka. Prvega hčerka bo jutrišnji gre za Nemčijo. A, gre v Nemčijo? Ja. Aha. Moža, mož v Nemčiji? Ja. Aha. On v Nemčiji, azilni dom. Ja. Živi 2 let. A, že 2 leti v Nemčiji? Ja. Aha. Mora prijeti Slovenijo tvoja družina? Ja. Jaz se zdaj počakam, ko govori sodnik Avroba. Ja. In potem lahko ostaneš družina tukaj. Ja. Sem slišala, da čakaš, da se bojiš, da bojo poslan, da boš na Hrvaško. Škoda. Ja, jaz se všeč živim tukaj. Ja. Ne rad. Ne bi rad šel, ja. Ne bi rad. Bomo držali fige, pesti, da ostaneš v Sloveniji. Ja. Slovenija lepa. Lepa, ja? Ja. In varna. Ja. In kje si se naučil slovensko? Prosim? Kje si se naučil govoriti slovensko? Ti dobro govoriš slovensko. Jaz se grem v šoli. V šolo si hodil? Ja. Kam? Kje si se učil? Tečaj. Tečaj si imel. Ja. Bravo. Dobro. Jaz konec 500 ur tečaj jezik slovenščina. Joj, fino, dobro. Jaz veliko čitam, berem se. Ja. Ja, o Siriji. O Amerikanci. Ja. Jaz ne maram Amerikancev. Ne maram. Jaz ne maram. Ne maram. Ti tudi ne?
Jaz ne maram vojna. Jaz tudi ne maram vojne, ma Amerikancov ne maram. Zdaj ne Amerika v Sirija. Ma ne, ne maram Amerikancov, pika. Nimam, ja. Inako ti. Ja. Vse ne maram. Tukaj oni samo vojne povzročajo. Posod so naredili vojne. Libija, Irak, Sirija, Afganistan. Vse, vse država arabsko. Ja. Samo zaradi nafte. Ja. Nafta, benzina. Ja, ja. Za blin. Ja, za... Ja. In v Ameriki ni demokracije, da boš vedel. Razumeš to? Ja, ja. Nema demokracije. Tam je diktatura korporacij. A veš, kaj je korporacija? Ja, ja. Velikih podjetij. Ja. Samo denar, money, money. Ahmed, ja. Bomo končali. Ne morem več sedeti. Ne končali, počakaj. Rabim strežem lepa. Da bom lepa, ja. Ja, moški lahko hitro, ampak ženska ne. A se sem lepa že. Dobro je. Hvala lepa. Evo, bravo. Bravo. Evo, zdaj sem taka kot Barbika. Zdaj ne paši se, rekel Petra, tako noj slikam. Good, good, good. Tako? Ja. No? Kot Barbika. Tako je pa že boljše. A ima boljše, če je čop? Ja. A? Pejdi ja. Sem zdaj, pejdi sem. Ajde. Pravim, da ti bi malo še mojster. Ja. Inon, Inon. Slika se. No. Dobro. Evo. Hvala. Hvala. Prosim. Srečno, upam, a ja. Tata, gre ja igrati fuzbal. Upam, da ostanete v Sloveniji. Počakaj, počakaj, ja, ja. V Sloveniji, prav? Ja, ja. Boste ostali v Sloveniji. Boš ostal v Sloveniji. Ja, ja hvala. Hvala. Nasidenje. Ja, dobrodošli. Čau, čau. Čau.